tukaj smo uredili res okolje, v kateri lahko izvajamo najzahtevnejšo nego, tudi ljudje z stanjo demence lahko tu živijo, lahko grejo iz hiš in se gibljajo po celotnem območju, tudi čez območje recepcije lahko grejo v spremstvo v okolje, tako da res so na varnem in zaščitene in lahko si svoje življenje bolj izpolnijo kot pa v vseh ostalih domovih starejših in pa tudi v našem, ker vemo, da so zaprti v neke manjše enote z kakšnimi manjšimi izhodi, ampak to je kvaliteta življenja za te ljudi, bo to precej večja.